Živjo in lepo zdrav sem skupaj, moje ime je Klara. Sem podjetnica, voditeljica Embed podcasta in s svojim delom na tak in drugačen način spodbujam ženske, da se zavzamejo za svojo srečo, da najdejo mir v hrani, v svojem telesu in posledično v svojem življenju. In danes sem tukaj, da vam predam 5 mojih nasvetov za bolj zdravo in srečno življenje. Prva točka je glede hrane. Hrana ni zdrava, če je odnos nezdrav. Na to mislim, da lahko ješ najbolj zeleno, čisto dieto, pa če ti v njej ne uživaš, nisi, ne da si samo sita, ampak potešena na dolgi rok, vsi vemo, da to ne deluje in te take diete pustijo sam še bolj razočarano, samo vase in še tist kanček zaupanja, ki ga imaš v svoje telo, tudi to pade stran. Tako da definitivno ena taka točka za ravnovesje, kar se tiče miru v svojem telesu, je to, da najdeš užitek tudi v hrani. In zdaj druga točka je vezana na ta užitek. K užitku se vračamo, a ne? Tisto, kar nam je dober, tistega hočemo več, zato nam je toliko fajn jesti čokolado, zato nam je toliko fajn se ljubčkati s svojim partnerjem, zato nam je pač toliko fajn uživati v življenju in tja se vračamo. In tako je isto pri temu, kar recimo hočeš dosežiti nek wellness cilj, ne? Recimo, da želiš tako pa tako telo ali pa si želiš tako pa tako počutati. A ne? In če ti do tega cilja prideš z muko, to definitivno spet ni nekak na dolgi rok, a ne? Ti se najdeš spet na neki točki, kjer nisi zadovoljna. Tako da iskanje užitka v čist vsakem dnevu. In zdaj pridemo do tretje točke. Eno mišljenje, ki se mi zdi, da te vodi lahko kar zelo dolgo naprej in je tudi ključno za neko zadovoljstvo v življenju, je to, da je naše življenje, v bistvu večina našega življenja, čist navaden delovni dan. Ne? Mi gledamo tiste cilje, kot so, ne vem, poroka, rojstvo otroka, nakup novega avta in ne vem, te bleščeče stvari, nova hiša in tako naprej, a ne? Kot da bo to nekaj, kar nam bo spremenilo življenje in pa bo naše življenje kar naenkrat boljše, a ne? Ampak te stvari trajajo v bistvu zelo kratek čas in so tudi tako zelo redke, če pogledaš na razpon celotnega življenja. Ne? In čakamo, da ko bom pa to ali pa ko bom pa shujšala, ko bom pa imela nov avto, bom pa recimo uspešna, bom pa samozavestna. Ne? Ampak to ne gre tako. Naše življenje, kot sem rekla, je čist navaden delovni dan. In zato je toliko pomembno, da si ga narediš vsaj malo tacga, kot res sama hočeš. Se pravi, da najdeš užitek v vsak danu. In tukaj pridejo pa zraven rutine. Jaz imam svojo jutrne rutino, od katere ne odstopam. Trenutno imam pač tak privilegij, ker nimam še, bi lahko rekla, otrok ali pa nekih drugih obveznosti, da si lahko razporejam svoj dan tako, ostanem zgodaj zjutraj, zaradi tega, da si lahko to, kako bi temu rekla, svoj luksus privoščim in del moje rutine je definitivno telovadba. Telovadba, v kateri uživam, s katero se ne matram, v kateri najdem užitek in se povežem sama s sabo. Se pravi, da ni to nekaj, ki mi je, jaz zdaj moram pa to še naresti, ne, in ti je muka, no kakšen dan itak, da ni motivacija, ne, ampak je predvsem neko zavedanje, zakaj to delaš, ne, pripadno svojemu cilju, da veš, da to delaš za dobro počutje, ne, telovadba je en tak naravni antidepresiv. In to je tako nekaj, ki meni polepša dan, ki me napolne z energijo in tudi posledično sprejemam odločitve čez dan čez drugač. In pa še zadnja točka za srečno in zdravo življenje je to, da si aktivna v svojem življenju. To ne mislim samo na gibanje, to, kar sem zdaj govorila, ampak tudi to, da nisi pasivna in da čakaš, da se bo tvoje življenje magično spremenilo. Da si aktivna v odločitvah, ki jih sprejemaš, in da veš, da si ti tista, ki je za volanom pač svojega življenja. Ne? Noben drug namest tebe ne more biti srečen. Noben drug ne ve, kaj tebe usrečuje in kaj je tisto, kar te polne. Tako da sama poskrbi za svojo srečo in sprejeti odgovornost ne pomeni samo to, da v tem smislu, da si ti kriva za vse, kar se ti dogaja, ampak predvsem to, da veš, kdaj naredi spremembo, da se zaveš mogoče kakšnih stvari, ki te držijo nazaj, ki te zaustavljajo, da bi živela tako, kot si sama želiš živeti in pa v trenutkih, ki ne zmoreš sama, poiščeš pomoč. Hvala, ker ste bili z mano, jaz vas vse lepo pozdravljam in upam, da res užijete ta dan, kadarkoli že to gledaš. Za več takih vsebin se pa naroči na YouTube kanal El Slovenija. Čau!